Pozdrav, posebno gostam, ne. Veste, da je tu jaga brez meja oziroma jaga prijateljstva, se vidi že po udeležbi. Jagamo praktično na območju dveh držin, treh držin, Bloke, Loški potok pa Sodražica, zraven so še lovska družina Velike Lašče, tako da smo praktično štiri družine skupaj. Kje bomo lovili, kaj bomo lovili in kako bomo lovili, bo povedal današnji lovovodja. Za krajšek iz Velike Lašče, ne. Še prej pa bi dal besedo še ostalim starešinam društvu, to je iz Loškega potoka, Sodražice in pa Velike Lašče, da vas pozdravljam. Martinova sobota je mimo, vidim, da ste zdravi, čili, tako kot se to šika. Vse zadeve, kar se tiče, pa se je tele moj kolega Lak pozdravil, povedal, kako bo sam lov potekal, bo tudi prijatelj tele, kolega povedal, tako da ne bom dolgovezil. Jaz vam želim dober lov, seveda na koncu, ko bo vse tole končano, se pa tudi tukaj dobimo in bomo tu kakšno besedo še rekli. Zato vam želim res lep dan in uspeh v lovu. Hvala lepa. Ja, sej, slišali ste že vse, kar je bilo potrebno, ga, jaz nimam kaj več dodati. Tok prišnem pa tok na kratek način, da se kaj domislil, novega se ne bom. Bi pa sam vas lepo pozdravil, kje so vsi. Drugo nič kukr. Dobro se imite, dobro se spoznajte, dobro se pač ono se jaz. Pa bi bilo mre vsegih dobro, če bi se na naše, tisti, ki so v večnih loviščah, spomljene z enem minutnem molkam in ste mi jih počastili. Zato, če ste za to, je jaz tega. Slava jim. Na še Velika Laščina. Jaz bi se itak vas vse lepo pozdravil, tako kot je moji vsi predhodniki, spoštovani lovci, spoštovana loka, mislim, da je samo ena. V imenu lovske družine Velike Lašče se tudi zahvalim gospodu Lahu, tovarišu, kakorkoli že, za pogostitev. No, jaz upam, da bo tudi drugo leto, ko bo ta lov pri nas, on tu poskrbo, da bo tudi uratilo tradicionalno. Želim vam vsem skupaj dober pogled in ravne cevi. Na koncu bomo pa rekli še kakšno, je pa res to, kar je rekel Lah, da ni to samo jaga brez meja, ampak je tudi jaga prijateljstva, tako da ne bo vsak leto večja udeležba, večji to, tako da se bomo družili in tudi izmenjali razno razne izkušnje in dogodivščine, ki se nam pripetijo v vsakdanjem življenju oziroma v lovu. To je kar se tiče mene, hvala. Kar lovovodja, prva sude povaj. Je za vse skupno bo pozdravo, člane štirih družin, plus še tega vse gosti, ki so skoraj zvične Slovenije, ki se v naši družbi lepo početili. Dan bo lep. Predvsem bi jaz te prvo rekel za radi varnosti na sedost. Dajte biti previdni z orožjem in polni se na stojišču, prazni se na stojišču. Primikati se ne, dokler ne bo prišel vas pobrati tisto, ki je vas postavil. Ne dala vsa navodila, da bite še od tistega, ki bo postavil vas. Kam lahko streljate, kako se lahko streljate.
Розпорядив. Ще малече, пішли гоняче, прочте відно купігамо за нас стоїща. Дайте гоняче від по себе. Ну поставив на сіхево. Куди хів? Чака, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je stal po mě, je stal po vás, je stal po mě, je stal po vás, je stal po vás, je stal po vás, je stal po vás, je Ще мало, дайте себе скипно. Де сидімте, ну то клей на 4 метри під. Дайте уни, скип се стисніте ще зад. Тут ще мигла. Добро, товариші ловці, брали смо се. Знов смо успішно заключили. Я смислите се, сам все вернили назад. Тут ще немамо плена. Імамо батукей. Наш ловський певський збор. Певський збор Мартин Терпан, який нас був зай поздраву з пісмію. Поздравлені нам ловці всі, поздравлені приятелі, все серце звісно б'є, докле наше тлі, до мирної мелодії. Лезвенні пісем крок ін крок, лезвенні пісем крок ін крок. Свобода, свобода є твой чарний звук. Свобода, вас усе повабим. Вас усе повабим на приємне друження і не ходіть до мукайте миглає, будіть тут, і мигла себе двигала, ми мо по шахме. Сіпка ще з муку. Сіпка ще з муку. Вау, лепа. Я з вас імено обчине сот, вас се вселпу поздравлям. Лепо вас видят, тут були з различних ловських дружств, да сте скупай, да сте приятели, да соделуєте. Таку мислим, да є тут прав.
kaj naj rečem, o sodelovanju občine s lovskim društvom, mislim, da je odlično. Tistih par problemov, ki smo jih imeli, smo verjetno odpravili. En lep pozdrav seveda tudi v imenu domačina, ne, se pravi, vi ste tukaj, danes smo se zbrali v občini Bloke, tako da vesel sem, da pravzaprav tudi na področju lovstva dobro sodelujete. To je vsekakor zelo pomembno, saj tudi mi kot občine seveda se zelo trudimo, da dobro sodelujemo tudi na nivoju občin, da lahko rečem, da so naša sodelovanja tako z občino Sodrasta, Loške Potok in Velike Lašče zelo na visokem nivoju. Jaz se zahvaljujem podžupanu Sodrasce in pa seveda našemu županu za spodbudne in prijetne besede, ne? In vas vse vabim na zaključek oziroma zadnji pogon, kot temu rečemo, da se bomo lepo imeli, naprej družili in drugo leto moj mandat se izteka, jaz mislim, da bomo še naprej lahko pelali to jago prijateljstva, zdaj ne vem, kako bo, ali, ampak vsi delamo na tem, dosti smo naredili v te smeri, je tako, s sosednjimi držinami in upam, da bo ta tradicija ostajala, kajti mladim jagram, jih kar imamo najkaj med nami, poklanjam na srce, družite se, prijatelji bodite in delajte naprej s srcem. Hvala. Desnico svojo, da srce Kristova zapustila, da se tega. Ostalo bo tebi toga. Ja sem krslino prižaru, kaj pa gati, kaj se ostalo bo. Ostalo bo, ostalo bo.